Preden je obstajala Slovenija, so obstajale slovenske dežele. Krajinska, Koroška, Štajerska, Goriška in Istra. Dežele, ki niso bile le imena na zemljevidu, bile so svet naših prednikov. Stoletja vojn, cesarstev in tujih oblasti jih niso izbrisale. V njih je ostal jezik, ostal je spomin, ostal je narod. Toda danes mnogi sploh ne vedo več, kako je ta prostor nastal, kje so bile njegove meje in zakaj so zgodovinske dežele ključ do razumevanja zgodovine Slovencev. To je zgodba o nastanku slovenskega zgodovinskega prostora. Zgodba o deželah, iz katerih je zrasla Slovenija. Osnovni gradniki Gorotana so bile marke, obmejne krajine, ki so jih cesarji podeljevali zvestim grofom, vojvodom ali cerkvenim dostojanstvenikom. Marke so bile fevdi, lahko so se delile, združevale, prenašale z ene rodbine na drugo ali celo prehajale v cerkveno oblast. To je pomenilo, da je bila nestabilnost sistema vgrajena že v njegovo zasnovo. Veliko vojvodstvo Gorotan ni razpadlo zato, ker bi propadlo, temveč zato, ker je bilo ustvarjeno kot struktura, ki se je morala stalno prilagajati političnim razmeram. V 11. in 12. stoletju so se te razmere temeljito spremenile. Feudalizacija se je poglobila. Gradovi so se razmnožili, poselitev se je razširila, cerkvene ustanove pa so začele igrati vedno večjo politično vlogo. Marke so se postopoma spreminjale v vojvodstva in nato v dežele, v prostore z lastno identiteto, lastnimi središči moči in lastnimi interesi. Ena prvih večjih razpok v gorotanski celoti se je pojavila na jugozahodu v severno-jadranskem prostoru. Veronska marka je bila v 10. stoletju ogromna mejna grofija, ki je pokrivala velik del severovzhodne Italije. Njena naloga je bila nadzor italijanskega prostora proti severu ter varovanje prometnih poti med Alpami in Patsko nižino. Toda, z razvojem italijanskih mest in mestnih zvez se je logika tega prostora začela spreminjati. Leta 1167 z nastankom Langobardske lige je veronska marka dokončno izgubila vlogo gorotanske obmejne enote. Težišče oblasti se je premaknilo od cesarskih mejnih struktur k mestom in regionalnim italijanskim interesom. Še globji poseg v gorotansko strukturo se je zgodil že prej, leta 1077, ko je kralj Henrik IV. Podelil vojvodski naslov Furlaniji patriarhu iz Ogleja. S tem dejanjem je nastala patriarhalna država Oglej, cerkvena država, ki je neposredno posegla v nekdanji gorotanski prostor. Severni Jadran se je tako začel ravnati po cerkveno-državni in italijanski logiki, ne več po gorotansko-koroški. Medtem, ko se je jugozahodni del nekdanjega gorotanskega prostora vse bolj obračal proti italijanskemu svetu, se je v osrednjem in južnem delu Gorotana zgodil eden najpomembnejših institucionalnih prelomov v zgodovini te obmejne tvorbe.
Leta 1040 je kralj Henrik III. Iz vojvodstva Koroške izločil Krajinsko in Istro ter ju uredil kot samostojnejši mejni enoti. Ta odločitev ni pomenila le upravne prilagoditve, temveč je jasno pokazala, da se je gorotanski sistem krajin začel razgrajevati tudi v svojem notranjem prostoru. Kranjska krajina, v virih imenovana Karniola ali Krajina, je bila dotedaj del širšega gorotanskega sklopa in je opravljala predvsem obmejno in obrambno funkcijo. Z ločitvijo od Koroške je dobila lastne krajnike, lastno upravno težišče in postopoma tudi lastna središča oblasti, ki niso bila več neposredno podrejena gorotanskemu jedru. V njen okvir je bila vključena tudi slovenska krajina, Vindišemark, ki je tvorila njen spodnji, dolenjski sloj in je Krajinski zagotovila širši in bolj povezan teritorij. S tem se je Krajinska postopoma začela razvijati iz mejne marke v samostojnejšo deželo, v kateri obrambna vloga ni bila več edini organizacijski princip. Istra je bila iz gorotanskega sistema izločena v istem trenutku, vendar se je njen razvoj odvijal po drugačni poti. Čeprav je bila tudi ona urejena kot samostojna krajina, njena notranja struktura ni bila enotna. Celinski del Istre se je fevdalno in upravno vse bolj vezal na uglejski patriarhat, medtem ko je obalni prostor zaradi pristanišč, trgovine in pomorskih povezav postopoma prihajal pod vpliv Beneške republike. Tako se je Istra že zgodaj razcepila na dva različna politična in gospodarska svetova, celinskega in obmorskega, kar jo je pa oddaljilo od gorotanskega jedra in njegove alpsko-obmejne logike. Ločitev Krajinske in Istre leta 1040 je zato eden ključnih korakov v razgradnji velikega vojvodstva Gorotan. Pokazala je, da se nekdanje marke ne razvijajo več zgolj kot deli obrambnega sistema, temveč kot samostojni prostori oblasti, ki sledijo lastnim političnim, gospodarskim in geografskim zakonitostim. Gorotanska krajina je predvsem jedrni koroški obmejni pas z dravsko smerjo in karavanškim pragom, ki je ostal najtesneje vezan na samo vojvodstvo Gorotan, za katerega se je tedaj vse bolj uveljavljalo ime Koroška. Ta krajina je bila neposredna marka na vzhodu osrednjega vojvodstva, ki ga je varovala pred upadi Madžarov. Prvič se je v virih pojavila že leta 983. Gorotanska marka je ležala ob srednji Muri in je predstavljala temelj, na katerem se je kasneje izoblikovalo vojvodstvo Štajerska. Na jugovzhodnem robu Gorotana sta obstajali Podravska krajina oziroma Ptujska in Savinjska krajina, ki sta bili od vsega začetka sestavni del gorotanskega obrambnega sistema proti vzhodu in jugovzhodu. Njuna osnovna naloga je bila varovanje dostopov iz panonskega prostora ter nadzor nad rečnimi in kopenskimi komunikacijami, ki so vodile v notranjost gorotanskega ozemlja. Tako Podravska kot Savinjska krajina nista bili zamišljeni kot notranji deželi, temveč kot obmejni enoti s poudarjeno vojaško in upravno funkcijo. Podravska krajina, v virih pogosto poimenovana tudi Markija Trans-Silvam, je nastala v začetku 11. stoletja. Oznaka onstran gozda kaže na njen mejni značaj in na dejstvo, da jo je od osrednjih gorotanskih območij ločeval gozdni pas ob Dravi.
Podravska krajina je imela predvsem nalogo nadzirati dravsko smer ter varovati prehode in prometne poti proti vzhodu, njena notranja organizacija pa je ostajala podrejena tej obrambni funkciji. Savinjska krajina je bila prav tako obmejna enota, vendar je v 11. stoletju doživela pomembne spremembe v upravni pripadnosti. Leta 1036 je prešla pod oblast krajinskega mejnega grofa, kar pomeni, da se je del gorotanskega obrambnega pasu začel upravno navezovati na drug center oblasti. Ta premik ni bil slučajen, temveč je odražal širši proces, v katerem gorotanski sistem krajin ni več deloval kot enotna celota. Marke so se začele prerazporejati, njihove upravne vezi so se rahljale, posamezni deli pa so se postopoma vključili v sosednje politične in upravne strukture. Leto 1147 predstavlja enega ključnih trenutkov v postopnem razpadu gorotanskega sistema krajin. Po smrti grofa Bernharda Speinheima, ki je dotlej obvladoval pomembne dele Podravske krajine, so njegove posesti, skupaj z ministeriali, upravnimi pravicami in fevdnimi vezmi, prešle na otokarja III. Travenskega. Ta prenos ni pomenil zgolj spremembe lastništva posameznih zemljišč, temveč tudi premik celotnega upravnega težišča tega prostora. S tem je bila Podravska krajina dejansko izvzeta iz neposredne odvisnosti od osrednje Koroške in se je začela povezovati z jedrom gorotanske krajine ob Muri, kjer so otokarji že imeli svojo osnovo oblasti. V praksi je to pomenilo, da se je dotlej razmeroma samostojna obmejna enota vključila v širšo in bolj povezano upravno celoto, ki ni bila več organizirana zgolj kot obrambni pas. V pisnih virih se je v tem obdobju začelo pojavljati poimenovanje Markia Styriensis, Štajerska krajina. S tem se je nekdanja gorotanska krajina s pridruženo Podravsko krajino in delom Savinjske krajine začela jasno razlikovati od klasičnih mejnih mark. Ta pojem označuje novo realnost, ne več zgolj skupka obmejnih gospostev, temveč povezan teritorij z lastno upravno strukturo, ki je temeljila na nadzoru zemljišč, upravni mreži ministerialov in utrjenih središčih oblasti. Savinjski prostor se je tej novi tvorbi ni priključil v enem samem koraku. Že leta 1147 je del savinjskih gospostev prešel pod oblast otokarjev, vendar je šlo za postopno vključevanje posameznih območij in pravic. Dokončna ureditev Savinjske krajine znotraj nove deželne strukture se je raztegnila še globoko v poznejša stoletja, kar dodatno potrjuje, da razpad Gorotane in oblikovanje novih dežel nista bila enkratna dogodka, temveč dolgotrajen proces preoblikovanja upravnih in političnih razmer. Po vseh teh dolgotrajnih in med seboj povezanih procesih je od nekdanjega velikega vojvodstva Gorotan ostalo predvsem vojvodstvo Koroška, ki je ohranila vlogo njegovega osrednjega alpsko-dravskega jedra. Prav Koroška je v 11. in 12. stoletju prevzela kontinuiteto nekdanje gorotanske strukture, vendar ne več kot središče obsežnega obmejnega sistema, temveč kot ena izmed več samostojnih dežel v novem političnem ravnotežju prostora. Nekdanji gorotanski obrambni pas se je pa medtem razdrobil v več ločenih in samostojno oblikovanih deželnih tvorb. Iz vzhodnih krajin je leta 1180 nastalo vojvodstvo Štajerska, ki je s časoma prevzela vlogo nove regionalne sile.
Južni in jugovzhodni deli so se oblikovali v Krajinsko in Istro, severno-jadranski prostor pa se je vključil v oglejski patriarhat in širši italijanski politični okvir. Kar je bilo nekoč zamišljeno kot enotna meja cesarstva, je postalo mreža dežel z lastnimi interesi, oblastmi in zgodovinskimi potmi. Razpad Gorotana ni bil nenaden zlom, niti posledica ene same odločitve ali dogodka. Bil je počasen in dolgotrajen proces, ki se je raztezal čez 200 leti. V tem času so se meje premikale, upravne vezi so se rahljale, stare marke so izgubljale svojo prvotno funkcijo, hkrati pa so se iz njih postopoma oblikovali trajnejši politični in deželni okviri. Gorotan ni propadel, razgradil se je v nove oblike oblasti. Prav iz tega razkroja pa se je rodil svet, ki je zaznamoval nadaljnjo zgodovino prostora. V njem so nastale slovenske zgodovinske dežele ne kot naključni produkt razpada, temveč kot rezultat dolgotrajnega preoblikovanja mejnega prostora v trajen politični in družbeni red. Iz meje je nastal prostor, iz obrambnega pasu so se rodile dežele. In Gorotan, čeprav je izginil kot enotna politična celota, ni nikoli zares izginil. Ostal je v razporedu krajin, v mejah dežel, v upravnih tradicijah in v zgodovinskem spominu prostora. Njegova dediščina ni v imenu, temveč v temeljih sveta, ki je nastal iz njega. Ko slišimo besedo patriarh, si običajno predstavljamo cerkvenega dostojanstvenika v škrlatu. A v srednjeveškem Ogleju je bila zgodba povsem drugačna. Oglejski patriarh ni bil le vodja cerkve, bil je knez z lastno državo, Patria del Friuli, ki je obstajala skoraj 350 let. Vodil je vojsko, pobiral davke, sklepal zavezništva in nadzoroval strateške prehode med Alpami in Jadranom. To je bila država, kjer sta se vera in politika prepletali, meč in molitev hodila z roko v roki. Zgodba domovine Furlanije je zgodba o moči, ambiciji in izgubljeni kneževini, ki je oblikovala severni Jadran in vplivala na slovenski prostor. Ko danes slišimo besedo patriarh, si predstavljamo cerkvenega dostojanstvenika, ki vodi škofije, mašuje, piše pisma papežu in skrbi za vero. V srednjem veku pa je bilo v Ogleju drugače. Oglejski patriarh ni bil samo cerkveni poglavar, bil je tudi pravi knez z lastno državo. Ta država se je imenovala domovina Furlanija ali Patria del Friuli in je obstajala znotraj svetega rimskega cesarstva med letoma 1077 in 1420. To pomeni, da je oglejski patriarh vodil cerkev, hkrati pa je vladal deželi, pobiral davke, skliceval vojsko, sklepal zavezništva in vodil vojne. Bil je torej knezoškof, cerkveni knez z mečem in krono. Vse navedeno se je začelo spomladi leta 1077. Rimski kralj in poznejši cesar Henrik IV. Je takrat iz velikega vojvodstva Gorotan izločil Furlansko krajino ali grofijo in jo podelil oglejskemu patriarhu Sigehardu.
To ni bila le lepa, častna gesta, ampak zelo konkretna politična odločitev, s katero je patriarh dobil zemljo, gradove, mesta, pravico pobirati davke, pravico soditi in pravico voditi vojsko. Od tistega trenutka dalje oglejski patriarh ni bil več samo cerkveni nadzornik, ampak neposredni cesarski vazal in teritorialni vladar, knez v pravem pomenu besede. Tako je nastalo cerkveno kneževstvo, ki ga zgodovina pozna kot patriarhalna država Ogleja ali Patria del Friuli. Predstavljamo si jo lahko kot posebno srednjeveško državo, v kateri je bil škof hkrati tudi kralj. Oglejski patriarh je imel dve oblastni vlogi. Cerkveno vlogo kot cerkveni poglavar škofije, župnij in misijonov ter posvetno vlogo bil je dejanski vladar oglejskega kneževstva z vojsko in davki. Ti dve vlogi nista bili enaki. Cerkveno je patriarh vodil zelo široko območje, vse do Gorotana, Panonije in Istre. Posvetno pa je dejansko vladal predvsem Furlaniji in nekaterim območjem sosednjih dežel. To pomeni, da je bil duhovni voditelj zelo velikega prostora, politični knez pa samo določenega ozemlja dežel, gradov in pravic, ki so se s časom spreminjale. Zato tako imenovana Patria del Friuli ni bila celoten oglejski patriarhat, ampak jedro njegove državne oblasti, pravo srednjeveško kneževstvo z lastnim političnim življenjem. Ko stopiš v baziliko v Ogleju, je težko verjeti, da je iz tega mirnega kraja nekoč vladala prava srednjeveška država. Mozaiki na tleh so stari več kot 1000 let, a za temi podobami se skriva zgodba, v katerih so se mešali vera, politika, meč in ambicija. Leta 1077 je oglejski patriarh prvič stopil iz izključno cerkvenega sveta v svet vladarjev. Ni bil več samo mož v škrlatu, ki je vodil bogoslužje, ampak je postal knez, ki je sodil, pobiral davke in pošiljal vojsko na bojišča. Rodila se je domovina Furlanija, Patria del Friuli, posebna država, ki ni bila ne povsem cerkvena, ne povsem posvetna, ampak nekaj vmes. Kdor je imel v rokah Furlanijo, je nadzoroval prehode proti severu in vzhodu, zato so jo hoteli vsi, Benečani, goriški grofje, cesar in severnoitalijanska mesta. Patriarh se je znašel v vlogi, v kateri je moral biti hkrati pastir duš in poveljnik vojske. Njegova oblast ni bila preprosta. Pod njim so bili baroni, vitezi in mestni veljaki, vsak s svojimi interesi in ambicijami. V Čedadu, Vidmu in Guminu so rasla obzidja, gradovi in palače, saj je bilo jasno, da se bo o tej deželi odločalo z mečem. Ko je patriarh potreboval denar in vojake, je sklical furlanski parlament. Tam so se v dolgih razpravah dogovarjalo, koliko ljudi in srebra bo kdo prispeval, da bo država sploh lahko obstala. Brez teh dogovorov bi bila domovina Furlanija le ime na pergamentu. Cerkvena in posvetna dvojnost je ključ, da se je Oglej sploh povezal s slovenskim prostorom, z Istro, z Gorotanci in zatem s Koroško, s Kranjsko in Štajersko. Najprej je bila tu tista nevidna senca, ki je običajno močnejša od mečev, cerkvena mreža. Že v zgodnjem srednjem veku je bil Oglej eno glavnih izhodišč krščanskega vpliva proti vzhodu in severovzhodu. Ko so se po frankovski ureditvi prostora v 8. in 9. stoletju začele utrjevati nove deželne tvorbe, je bilo slovensko prebivalstvo Gorotana in zlasti Kranjske krščeno tudi z misionarji iz oglejskega kroga. To ni bila romantična zgodba, ampak realnost srednjeveške logistike. Kdor je imel cerkveno organizacijo, je imel šole, pisarije, mrežo ljudi in na dolgi rok tudi vpliv na to, kdo je legitimen vladar in kdo ne.
Potem je prišla druga, bolj utipljiva senca. Knežja posvetna oblast domovine Furlanije. Oglejski patriarh je postal feudni vladar in ta vladarska logika se ni ustavila na današnji meji Italije. Na papirju in v feudnih razmerjih so se oglejske pravice dotikale tudi krajinske in koroške, včasih kot strjenih kosov oblasti, zelo pogosto pa kot raztresenih posesti, pravic ali feudov. Splošne sinteze o oglejskem patriarhatu izrecno omenjajo, da je patriarhalno kneževstvo poleg Furlanije v različnih obdobjih obsegalo ali dosegalo tudi območja proti Trstu, v osrednjo Istro ter imelo drobnejše posesti tudi po Krajinski in Koroški, tudi Slovenj Gradec. Pri Gorotancih in zatem Koroški je zanimivo, da se tu že zelo zgodaj vidi tekmovanje velikih cerkvenih središč. Oglej je dolgo štel te alpske prostore med svoje naravno zaledje, toda frankovska oblast je postopoma krepila Solnograd kot novo metropolijo, kar je pomenilo rezanje oglejskih kril. V znanem karolinškem arbitražnem okviru na začetku 9. stoletja se v cesarskih virih omenja, da je del gorotanskega prostora severno od Drave prešel pod Solnograd, kar pove, kako daleč je Oglej dejansko segal, sicer mu ni bilo treba odvzeti tega prostora in ga dodeliti drugemu cerkvenemu središču. Krajinska je še bolj nazoren primer, ker se je oglejska cerkvena senca držala presenetljivo dolgo. Zgodovina ljubljanske škofije sama navaja, da je bil prostor poznejše ljubljanske škofije od leta 811 del cerkvenega območja oglejskega patriarha, dokler ni cesar Friderik III. Leta 1461 ustanovil škofije v Ljubljani, ki so jo nato izločili iz oglejskega okvira. Z drugimi besedami, še v poznem srednjem veku, ko je bila Krajinska že samostojna dežela z lastno plemiško in deželno identiteto, je bila cerkvena hrbtenica prostora še vedno vpeta v oglejski sistem. Štajerska je še bolj zapletena, saj je bila tam cerkvena slika mešana in so bili vplivi med seboj prepleteni. Vendar pa raziskave o oglejskem prostoru izrecno govorijo o vzhodnem delu oglejske cerkvene dežele, ki je obsegala Krajinsko ter južne dele Štajerske in Koroške. To je bilo posebno območje znotraj oglejskega cerkvenega sveta. To je bil tisti tip vpliva, ki ni bil viden na zemljevidu deželnih meja. Viden pa je bil v praksi potrjevanja duhovnikov, toka cerkvenih dohodkov. Prav tako tega, kje se učijo pisarji, kdo ima pravico vizitacij in kdo sme ustanavljati ali potrjevati cerkvene ustanove. Istra pa je bila sploh poseben primer, kjer sta se duhovna in posvetna senca skoraj prekrivali. Hkrati se na njenem primeru pokaže, kako pogosto je bila srednjeveška oblast na papirju večja kot na terenu. Regionalna zgodovinska predstavitev domovine Furlanije opisuje, da je bila vzhodna meja patriarhalnega kneževstva vezana tudi na reko Temavo in da je v zgodnjih fazah zajela tudi del Istre. Zgodovina še bolj jasno pove, da je od leta 1209 naslov in titularnost Istrske krajine pripadala oglejskim patriarhom, vendar je bila njegova dejanska oblast v Istri pogosto predvsem nominalna, saj so realno moč na terenu držali drugi. V notranjosti Istre so bili to goriški grofje, na obali Benečani. To ni nepomembna podrobnost. Dejansko je bil Oglej pogosto močan ravno toliko, kolikor mu je dopuščalo ravnotežje sosednjih sil. Leta 1209 je še posebej konkretno, ker ni zgolj zgodba, ampak dokumentirana investitura.
V regesti istrskih virov je zabeleženo, da je kralj Oton IV. Na zboru v Augsburgu istrsko krajino podaril patriarhu Wolfgerju in Oglejski cerkvi. Ko na to v virih srečamo izraze o patriarhovih uradnikih v Istri, o gastaldih in podobno, to ni več legenda, ampak del upravne prakse, ki kaže, da je oglejski patriarh poskušal svojo oblast v Istri tudi administrativno udejanjati. Ko vse to združimo v eno sliko, dobimo preprost občutek. Oglejski patriarh ni bil samo furlanski knez in ne samo cerkveni dostojanstvenik, ampak nekakšna osrednja figura vozlišča severnega Jadrana in vzhodnih Alp. Njegova senca je segala v Istro skozi fevdne naslove in stalne spore z Benetkami, na Krajinsko skozi dolgoletno cerkveno jurisdikcijo, na Koroško oziroma v gorotanski prostor skozi zgodnje misijonsko-politične tekme in kasnejše razmejevanje s Solnogradom, na južno Štajersko pa skozi tiste cerkvene strukture, ki so preživele še dolgo potem, ko se je politični zemljevid že večkrat prebarval. Kaj pa v srednji del oglejskega patriarhata, domovina Furlanija in Slovenci v njej? Slovenci so bile v obdobju domovine Furlanije naseljene skoraj vse vasi dolin in pobočji ob Zgornji Nadiži in Zgornjem Teru na desni strani Idrije in ob pritokih ter rek, ter Rezja na severovzhodu. Gre za gorsko območje kot nasprotje ravninski Furlaniji. Pravzaprav tega Slovenci naseljenega dela sploh nikdar niso šteli k pravi domovini Furlaniji, marveč so ga vse skozi obravnavali kot državico zase. Zgodovinski viri pa poročajo tudi o celi vrsti starih slovenskih imen in naselij v ravninskem ter v srednjem delu Furlanije v prvih stoletjih drugega tisočletja. Belgrado ob Tilmentu je na primer jasno naveden leta 1254. Severno od njega so prav tako ob reki Tilmentu navedena še številna slovenska imena, zapisana po italijansko, na primer Gradiskuta, Goričica, Glavniko, Gorico, Gradiska, Radenisko, Bonziko, Lonko, Lestica, Sklavniko in tako dalje. Vsa ta naselja in občine ležijo v srednji in ne v vzhodni Furlaniji. V Furlaniji je še več krajev, ki imajo ali so imeli v svojem imenu pridevnik slovenski po njihovih prebivalcih, kot je na primer Špeter Slovenov. Še bolj značilen je bil do leta 1923 kraj uradno znan kot Pasjanskjavnosko, ki so ga nato fašisti preimenovali v Basilijano. Tovrstnih krajev v Furlaniji je še več, na primer Sklavons v administrativnem območju Cordenons ter Vila Sklavorum in Borg de Sklavons v občini Santa Maria la Longa. Prav v Belgradu med Kordojpom in Latisano v ravninskem delu je bila pred uvedbo oglejskega posvetnega kneževstva slovenska velika županija, ki je bila naravno središče vseh slovenskih naselbin v južni Furlaniji. Pri fevdalni uredbi je pripadla ta županija furlanskemu grofu Verihenu, potem pa njegovim naslednikom grofom Goriškim. Tudi med Slovenci v Furlanski nižini so bile sodne banke v Mankanu in Bračanu, prav tako kakor Landarska in Mjerska banka med nadiškimi Slovenci v poznejši Beneški Sloveniji na vzhodu Furlanije. Več piscev navaja furlanskega zgodovinarja Nikoletija, ki je za čas okoli leta 1420 napisal: Slovenski jezik se je po vaseh veliko bolj uporabljal kot furlanska govorica, ki je bila tedaj neulikana in neprijetnega zvoka. Podobno je pisal Francesco Palladio degli Olivi leta 1660.
Slovenski jezik se je navadno uporabljal po vaseh in furlansko narečje je bilo v rabi v mestih. S časoma je postalo srce države domovina Furlanija, mesto Videm. Tu je patriarh sprejemal odposlance, sklepal zavezništva in načrtoval obrambo. Njegov dvor je bil hkrati škofovski sedež in knežja palača, kraj molitve in kraj politike. Patriarh je bil včasih bolj podoben vojskovodji kot menihu, saj je moral braniti svojo deželo pred vedno močnejšo Beneško republiko. Na začetku 15. stoletja se je tehtnica do konca prevesila na beneško stran. Leta 1419 je v beneške roke padel Čedat, leto pozneje še Videm. Patriarh je izgubil svojo posvetno državo, Benečani pa so razširili svojo oblast na celotno Furlanijo. V istem obdobju leta 1425 je bil uglejskemu patriarhu na vzhodu odvzet tudi Slovengradec, ki je potem postopoma postal obmejno mesto dežele Štajerske. Patriarhu je ostala le vera, meč in knežja krona, pa sta mu bila odvzeta. Tako se je končala skoraj 300-letna zgodba domovine Furlanije. Zgodba o tem, kako je cerkveni mož postal knez in kako je majhna srednjeveška država med Alpami in Jadranom živela, se bojevala in nazadnje izginila v senci velikih sil. Istočasno se v zgodovinskih virih pojavijo številni viri o samoupravi v Beneški Sloveniji, ki se je kot samostojna državica znotraj Beneške republike izoblikovala na vzhodu nekdanje domovine Furlanije oziroma kneževstva Oglejskega patriarhata. Zgodovina dežele Štajerske se začne kot zgodba o meji. Rodila se je v prostoru, kjer so se stoletja stikale nevarnosti, trgovske poti in različni svetovi. V zgodnjem srednjem veku je bilo območje današnje Štajerske del obsežnega gorotanskega mejnega sistema znanega kot Karantanja oziroma Gorotan. To še ni bila dežela v današnjem pomenu besede, temveč obrambni pas svetega rimskega cesarstva, ustvarjen za zadrževanje madžarskih upadov in nadzor nad ključnimi prometnimi potmi ob rekah Muri, Dravi in Savinji. V zgodovinskih virih se ta prostor omenja kot Gorotanska ali Karantanska krajina, Markija Karentana oziroma Markija Karintina, in je predstavljal sestavni del širše gorotanske mejne arhitekture. V 11. in 12. stoletju se je ta mejni sistem začel postopno spreminjati. Kar je bilo nekoč nevarno obrobje, je postalo notranjost. Krajine so se polnile z gradovi, trgi, samostani in lastnim plemstvom. In prav v tem preoblikovanju se je začela rojevati Štajerska. Ključno vlogo pri tem pa so imeli otokarji Travenski, mogočna rodbina, katere središče je bil grad Štir, Štiraburg, nad sotočjem rek Štira, latinsko fluvius Štira in Aniža, v današnjem mestu Štajer v Zgornji Avstriji. Pomembno je poudariti, da ime Štajerske ne izhaja iz poznejšega nemškega imena Štajer, temveč prav obratno. Nemško ime je prilagoditev starejšega slovenskega imena reke Štire, ki je dala ime tako gradu kot tudi deželi.
Ime rodbine Travenskih je izviralo iz reke Travne, po kateri je bilo poimenovano širše travensko območje, ki je na severu segalo skoraj do današnjega Linca. Reke na tem območju so nosile slovenska imena, ki so jih Nemci pozneje prilagodili v Travn in Traungau, vendar je slovenski jezikovni koren v njih še vedno jasno razpoznaven. Razdalja med gradom Travenskih otokarjev in mestom Linz znaša približno 30 km. Danes vse to območje spada v Zgornjo Avstrijo. Travensko pokrajino je Štajerska izgubila šele sredi 13. stoletja. Današnjim rodovom Slovencev se zdita Travenska krajina in grad Štir zelo oddaljena od današnje Slovenije, zato si težko predstavljajo, da so to bili pred stoletji slovenski kraji in da prav od tam izvirajo ustanovitelji dežele Štajerske ter njeni prvi vojvodi. Pravzaprav bi se morali resno vprašati, kako je mogoče, da je slovenska narodnostna meja danes potisnjena tako daleč proti jugu. A o tem se ne razmišlja, tudi zato, ker se o tem v slovenskih šolah skoraj nič ne uči. Posebej zanimiva je legenda povezana z rodbino štajerskih vojvodov otokarjev Travenskih, ki govori o nastanku kartuzijanskega samostana Žiče oziroma Zajc kloštra in jasno kaže, da so Travenski govorili slovensko. Sredi 12. stoletja je mejni grof Štajerske Otokar III. Vladal deželi, ki se je izoblikovala iz Gorotanske krajine in pridruženih Podravske oziroma Ptujske krajine. Nekega dne se je, da bi se razvedril od vladarskih skrbi, odpravil na lov. Na kraju, kjer je bil pozneje zgrajen samostan, je iz gozda zagledal čudovito košuto. Pognal se je za njo in že jo je hotel prebosti s ulico, ko je košuta nenadoma izginila. Otokar je stopil s konja, sedel pod drevo in premišljeval o nenavadni prikazni, nato pa zaspal. V sanjah se mu je prikazal častitljiv starec, oblečen v belo obleko, pregrnjeno s kameljo kožo in s škapulirjem, kakršnega nosijo kartuzijanci. Starec se mu je približal in mu rekel: "Pozdravljen sin, Otokar, opogumi se in ne boj se." Otokar se je opogumil in se čudil, kako je lahko tako brezgrešen mož prišel k njemu. Starec mu je razkril svoje ime in namen. Bil je Janez Krstnik, ki je krstil odrešenika sveta in bil obglavljen po ukazu kralja Heroda. Po božjem namigu je prišel, da bi Otokar na tem samotnem kraju, kjer zdaj spi, zgradil moški samostan v božjo čast in v njegov spomin. Otokar je prikazen sprejel in se zavezal, nato pa se je starec vrnil v nebesa. V tistem trenutku so lovci s kričanjem in vpitjem gnali divjad iz skrivališč, psi pa so že gonili divjega zajca. Žival, ne vedoč kam pobegniti, se je v obupu zatekla k spečemu grofu in se mu stisnila v naročje. Dotik zajca in glasovi lovcev so Otokarja prebudili. Ko je zagledal zajca v naročju, je zaklical v slovenskem jeziku: "Zajc, en zajc!" kar pomeni zajec, en zajec. Tako je ukazal končati lov in, spominjajoč se božjega ukaza, nemudoma začel graditi samostan. Samostan je bil dejansko ustanovljen leta 1165. Danes se v slovenščini imenuje Žiče, v nemščini pa Sajc oziroma Zajc, kar pomeni zajec. Obe imeni sta torej slovenskega izvora, legenda pa je pomembna predvsem zato, ker jasno kaže, da so štajerski mejni grofje in poznejši vojvodi govorili slovensko in to očitno kot materni jezik.
Prvi štajerski vojvod Otokar IV., ki je bil od leta 1180 znan kot vojvod Otokar I. Štajerski, je bil sin Otokarja III. Iz te legende. Moč rodbine Travenskih ni temeljila zgolj na vojaški službi cesarjev, temveč predvsem na njihovi sposobnosti povezati razdrobljene gorotanske krajine v enoten prostor. Štajerska se je postopoma oblikovala iz dela starega slovenskega Gorotana, imenovanega Gorotanska krajina, ki je predstavljala nemirno obmejno področje proti Ogrski. Raztezala se je ob srednjem toku Mure in na niže, njeno jedro pa je sprva ležalo med mostom na Muri, Bruk an der Mur, na severu in Radgono na jugu. Leta 1147 se je Gorotanski krajini pridružila še Podravska krajina, Ptujska krajina, včasih imenovana tudi krajina Onstrangozda. Tedaj je oblast prevzela dinastija travenskih otokarjev z gradu Štiraburg, ki so se imenovali štajerski mejni grofje. Istega leta sta se Otokar III. In Bernard Mariborski udeležila druge križarske vojne. Bernard se iz svete dežele ni vrnil, njegove posesti v Podravski krajini pa je podedoval Otokar. Postopoma je pod njegovo oblast prešel tudi del Savinjske krajine. Tako je iz nekdanjega mejnega pasu nastala velika povezana dežela ob Muri, Dravi in Savini, ki se v virih prvič imenuje Markia Styriensis, Štajerska krajina. Otokari so novo deželo utrjevali s srednjeveškimi sredstvi, z gradovi, ki so varovali doline in trgovske poti, z mesti, kot sta Gradec in Ptuj, ter s samostani, kot sta Vorav in Žiče, ki so bili hkrati gospodarska, duhovna in upravna središča. Gradec je postal srce dežele, v tem času se je uveljavilo tudi ime Štajerska krajina oziroma Markia Styriensis. Leta 1180 je cesar Friderik Barbarossa to dejansko stanje potrdil in Štajersko povzdignil v vojvodstvo. S tem se je dežela osamosvojila od Koroške in postala enakovredna država Svetega rimskega cesarstva. Otokar IV. Travenski je postal vojvod Štajerski, Dux Styrie, njegova krajina pa vojvodstvo, Ducatus Styrie. Ko je leta 1192 umrl brez potomcev, tako on kot njegov oče sta bila pokopana v Kartuziji Žiče, je po Georgenberškem sporazumu vojvodstvo prešlo na Babenberžane. S tem se je Štajerska tesno povezala z Avstrijo in Dunajem, vendar ohranila svojo deželno identiteto, pravo in plemstvo. Babenberžani so utrdili deželo, razvili mesta in trgovino. Leopold V. Babenberški je bil potrjen za vojvodo v Wormsu, nasledil pa ga je sin Leopold VI. Slavni. V njegovem času so potekali boji z Ogri, ptujski gospod Miroslav I. Ptujski je Štajerski priboril velikonedeljski okraj. Meja proti Ogrski se je okoli leta 1205 ustalila na reki Muri. Ob nastanku vojvodstva je bil štajerski grb črno-bel s črnim panterjem na belem polju. Enak simbol je uporabljala tudi Koroška, zato je leta 1246 prišlo do spora. Razsojeno je bilo, da panter pripada Koroški, Štajerska pa je prevzela belega oziroma srebrnega panterja na zelenem ščitu, kar je dokumentirano že okoli leta 1260. Ta kombinacija se je ohranila do danes.
Po Leopoldu VI je oblast prevzel Miroslav Bojeviti Babenberški, ki je padel leta 1246 v bitki pri Litavi. Z njegovo smrtjo je rodbina izumrla. Sledilo je dolgo medvladje, v katerem je Štajerska doživela politično nestabilnost, cerkveni interdikt in menjavanje upraviteljev. Po cesarjevi smrti leta 1250 je oblast prevzel češki kralj Otokar II., ki se je poročil z Margareto Babenberško. Po vojni z Ogrsko je Štajerska leta 1254 pripadla ogrskemu kralju Štefanu, a so se Štajerci kmalu uprli. Istega leta 1254 je Štajerska na severozahodu izgubila Travensko krajino, nemško Traungau, odkoder so izvirali prvi njeni vojvodi Otokarji Travenski, ta je pozneje pripadla Gornji Avstriji, pa tudi grofijo Piten na severovzhodu, ki je postala del spodnje Avstrije. Češki kralj Otokar II. Je leta 1259 zasedel Gradec, Ogri pa so bili poraženi leta 1260 pri Kresenbrunu. Štajerski prapor z belim panterjem je plapolal na zmagoviti strani. Leta 1262 je Otokar postal uradni vojvod Štajerske. V njegovem času je nastal rationarium, popis posestev. Po izvolitvi Rudolfa Habsburškega leta 1273 je sledila nova vojna. Po bitki leta 1278 na Moravskem polju je Otokar padel, Štajerska pa je postala dedna dežela Habsburžanov. Ti so vladali prek vrste vojvod, utrjevali pravo in postopoma oblikovali notranje dežele. Leta 1338 so se v Gradcu sestali zastopniki plemstva Štajerske, Koroške in Kranjske in prosili, da se razširijo pravice štajerskega plemstva tudi na Koroško in Kranjsko plemstvo. Deželno pravo je bilo tedaj dopolnjeno tudi na Kranjskem in Koroškem s pravicami, ki so si jih štajerski ministreali v posebej ugodnih razmerah 13. stoletja že pridobili. Ob tem se je pokazala povezanost plemiškega razreda v vseh treh slovenskih zgodovinskih deželah. Na tej podlagi se je postopoma pričela oblikovati posebna skupina notranjih dežel. Plemstvo Kranjske in Koroške je namreč po poročilu Tomaža Ebendorferja, kronista iz 15. stoletja, izrazilo željo, da bi Štajerci postali eno ljudstvo. Štajerska je postala osrednja dežela tega prostora, Gradec pa prestolnica. Prvi pravi notranje deželski vladar je bil nadvojvod Ernest Železni, ki je bil leta 1414 ustoličen na Knežjem Kamnu po starodavnem slovenskem obredu. Njegov sin Frederik III. Je iz Gradca vladal 40 let in leta 1462 deželo razdelil na 4 četrti. V 14. in 15. stoletju je Štajerska cvetela, a hkrati trpela zaradi kuge, lakote in turških upadov. Kljub temu se je utrdila kot obrambna, pravno urejena in identitetno močna dežela. Do konca srednjega veka je bila Štajerska že povsem oblikovana zgodovinska dežela s svojim vojvodom, stanovi, pravnim redom in zavestjo o sebi. Iz nekdanje gorotanske meje je zrasla v politično skupnost, ki je odločilno zaznamovala slovenski prostor in srednjo Evropo ter postala ena izmed držav Svetega rimskega cesarstva.
Korenine novega veka, reformacije, turških vojn in habsburške monarhije segajo prav v srednjeveško Štajersko. Koroška danes pogosto velja za obrobno deželo avstrijskega prostora, a nekoč je bila nekaj povsem drugega. Bila je politično središče slovenskega sveta, neposredna naslednica starodavnega Gorotana oziroma Karantanje, dežela s svojo pravdo, svojim jezikom in lastnim obredom ustoličevanja vladarjev. V tem videu bomo sledili zgodbi Koroške, od časa slovenskih vojvodov Knežjega Kamna in Gosposvetskega polja prek bojev za oblast do trenutka, ko je dežela prešla v roke Habsburžanov. To ni mit in to ni legenda, to je zgodovina, ki je predolgo ostala potisnjena na rob. V osrčju Alp, med mogočnimi gorskimi grebeni, globokimi dolinami, bistrimi rekami in mirnimi jezeri, leži dežela, ki je stoletja igrala ključno vlogo v zgodovini Srednje Evrope. Ta dežela ni bila le geografski prostor, temveč politična skupnost, nosilka oblasti, prava in identitete. To je Koroška. Dežela, ki je varovala vzhodni rob karolinškega sveta in je neposredna naslednica starodavnega slovenskega kraljestva Gorotan. Gorotan ni bil mit ali legenda, temveč zgodnja državna tvorba Slovencev, ki se je v teku stoletij preoblikovala. Kar danes poznamo kot Koroško, ni več celota nekdanjega kraljestva, temveč njegov osrednji ostanek. A prav ta ostanek je postal vojvodstvo, dežela in ena izmed držav Svetega rimskega cesarstva. Leta 1866 je bila dežela Koroška v slovenski knjigi Vojvodstvo Koroško v zemljepisnem, statističnem in zgodovinskem spregledu natančno opisana tudi zemljepisno. Ležala je med 30 stopinjami in 21 minutami in 32 stopinjami in 45 minutami vzhodne dolžine ter med 46 stopinjami in 23 minutami ter 47 stopinjami, 7 minutami in 29 sekundami severne širine. Pomembno je, da avtor uporablja izraz vojvodstvo, staro slovensko domorodno besedo in ne vojvodina. Prav tako uporablja izraz kraljestvo, ne kraljevina. Ti izrazi niso nepomembni. Kažejo na to, da je slovenski jezik imel lastno politično izrazje, ki se je začelo izgubljati šele v drugi polovici 19. stoletja, predvsem pa po letu 1918, ko so Slovenci vstopili v skupno državo Srbi in Hrvati. Takrat smo v slovenščino nekritično prevzeli srbske politične izraze, kar se je ohranilo vse do danes, kljub temu, da 11. člen Ustave Republike Slovenije določa, da je uradni jezik slovenščina. Že samo ime Koroška odpira pomembno zgodovinsko vprašanje. V slovenščini poznamo imena Koroška, Korotan, Gorotan in Karantanja. Prva tri so slovenska. Karantanja pa je poslovenjeno latinsko ime Karantana. Izvorno domače ime Gorotan pomeni gorata dežela in je nastalo na podlagi naravnih značilnosti prostora. To pomeni, da so domači prebivalci svojo deželo poimenovali sami, v svojem jeziku. Današnja pogosta raba imena Karantanja namesto Gorotan pa kaže na postopno izgubo zavesti o lastnem poimenovanju in lastni zgodovini. Zgodovinarji danes pogosto ločujejo Karantanjo in Koroško.
Do konca prvega tisočletja naj bi šlo za Karantanjo, od 12. stoletja dalje pa za Koroško. A v resnici gre za isti prostor v zgodovinskem razvoju. Karantanja oziroma Gorotan je razpadla, Koroška pa je postala njena osrednja in neposredna naslednica. Enako velja za latinska imena Karantanum in Karintija. Popolnoma drugače pa je v nemški zgodovinopisni rabi. Tam se izraz Kärnten uporablja že v prvem tisočletju, ime Karantanja pa se načrtno opušča. Značilen primer je Arnulf, vojvod, kralj in cesar, ki ga Nemci imenujejo Arnulf von Kärnten. Toda v času njegovega življenja dežela Koroška še ni obstajala, obstajal je Gorotan. Pravilno bi bilo torej Arnulf Gorotanski. Takšno poimenovanje ni nedolžno, z njim se načrtno briše slovenski značaj starodavne dežele. Zgodovina Koroške kaže, da je bila ta dežela dolgo politično središče slovenskega sveta. V knjigi Vojvodina Koroška je iz leta 1910 je zapisano, da so leta 976 Karantaniji pripadale Koroška, Štajerska, Kranjska, Pusta dolina na Tirolskem ter Furlanska z Veronsko krajino. Vse slovenske dežele so bile od 10. stoletja dalje ena upravna celota, združena s slovensko materjo, s Koroško oziroma Korotanom. Korotan se je popolnoma razlikoval od Bavarske. Nobena nemška rodbina se sprva ni mogla trajno utrditi v deželi, vojvodi pa so se pogosto menjavali. Slovenski živelj je bil v tej deželi odločilen politični dejavnik. Korotanski vojvod je imel svoj glas na nemškem državnem zboru, ki je veljal do leta 1648, ko so na Vestfalskem mirovnem kongresu Korotan izbrisali izmed glasujočih dežel. Vojvodi so se smeli zagovarjati v slovenskem jeziku, obredi ustoličevanja pa so potekali v slovenščini na Gosposvetskem polju. Korotanski vojvod je bil skoraj neodvisen vladar. Priznaval je le nemškega kralja kot vrhovnega gospoda, sicer pa je bil v svoji deželi samostojen. Pobiral je davke, koval denar, vodil vojsko, razglašal vojne in sklepal mir. V cesarskem zboru je imel pravico govoriti in glasovati, imel je virilni glas, glas dežele. Iz mejnega pasu med Alpami in Dravo se je tako oblikovalo vojvodstvo, ki ni bilo več le obrambna, temveč politična skupnost. Gradovi so bdeli nad dolinami, samostani so širili polja, pisavo in upravo, mesta pa so rasla ob trgovskih poteh. Koroška je ležala na križišču poti, čez Ljubelj, Predel in Korensko sedlo proti Jadranu, ob Dravi proti Štajerski, ob Zili proti Tirolski. Kdor je nadzoroval te poti, je nadzoroval moč in bogastvo. V 12. stoletju se je na Koroškem uveljavila rodbina Španhajmov, gospodov domačih. Najvidnejši med njimi je bil knez Bernard. Leta 1202 je bil ustoličen na knežjem kamnu ob starodavnem obredu slovenske pravde. S tem je potrdil, da njegova oblast izhaja iz dežele in njenega ljudstva. V zgodovinskih virih je imenovan Princepstere in Judex et Princepstere, kar pomeni, da je združeval sodno in izvršilno oblast. Bernard je v svetem vidu oblikoval stalni knežji dvor, uvedel urade in pisarno ter ustvaril lastno upravo, sodstvo in diplomacijo. Mesta Sveti Vid, Celovec in Velikovec je povezal v jedro dežele. Bil je vpet v najvišjo politiko svetega rimskega cesarstva, zvest Štaufovcem in cesarju Frideriku II. Njegovo vladavino so zaznamovali tudi spori z bamberškimi škofi za Beljak, z oglejskim patriarhom in z Benečani. Leta 1227 je dosegel vojaški vrhunec zmago pri Wolfsbergu. Kljub omejitvam je ustvaril politično in kulturno prepoznavno deželo.
Njegov dvor v Šentvidu je postal središče viteške kulture, Koroška pa ena najrazvitejših dežel Srednje Evrope. Da je bila Koroška tedaj slovenska dežela, dokazuje znameniti dogodek iz leta 1227, ko je Bernard Koroški pri vratih z več kot 100 vitezi pozdravil Ulerika Lihtenštajnskega slovenskim pozdravom: Bog vas sprejmi, kraljica Venera. Ulerik je ta pozdrav zapisal v obliki Boge vas sprejmi, kraljica Venus. Gre za enega najstarejših zapisov slovenščine po brižinskih spomenikih. Že leta 1203 je Bernard obiskal kralja Filipa v Nürnbergu. Pred kraljem je nastopil v slovenski kmečki obleki brez razjahanja in brez snimanja klobuka, znamenja svobode. Predstavljal je svobodno deželo Gorotan, katere vojvod ni bil dolžan klanjanja niti kralju, niti cesarju. Takšen pravni položaj ni obstajal nikjer drugje v cesarstvu. Bernard Koroški je svojo vladavino postavil Koroško na zemljevid prepoznavnih političnih dežel Srednje Evrope. A že proti koncu 13. stoletja se je ravnotežje moči v cesarstvu začelo spreminjati. Stari dinastični red je slabel, cesari so izgubljali neposreden vpliv, rodbine pa so se vse bolj borile za nadzor nad ozemlji. V tem svetu tekmovanj, zavezništev in vojn je tudi Koroška postala predmet boja velikih sil. Ko je leta 1256 Bernard Koroški umrl, je za seboj pustil deželo, ki ni bila več le skupek fevdov, temveč jasno oblikovana politična skupnost z lastno upravo, pravnim redom in identiteto. A rodbina Španhajmov, gospodov domačih, je kmalu zatem izumrla. To je odprlo vprašanje nasledstva, ki v fevdalnem svetu nikoli ni zgolj pravno, temveč vedno tudi politično in vojaško. V tem obdobju se je v ospredje povzpel češki kralj Otokar II. Premisl, eden najmočnejših vladarjev svojega časa. Za kratek čas mu je uspelo združiti skoraj ves jugovzhodni del Svetega rimskega cesarstva. Koroška je tako za kratek čas postala del večje srednje evropske ambicije. Toda Otokarjeva moč ni trajala dolgo. Leta 1278 je padel v bitki na Moravskem polju, kar je korenito spremenilo razmerja sil. Na politični oder je stopila nova dinastija, Habsburžani. Kralj Rudolf I. Habsburški je že leta 1276 imenoval grofa Meinharda II. Goriško-Tirolskega, imenovanega tudi Meinhard IV. Goriški, za glavarja oziroma upravitelja Koroške, Krajinske in Slovenske krajine, Vindišemark. S tem je Meinhard postal ključni mož v prostoru slovenskih dežel. Dne prvega svečana leta 1286 pa ga je Rudolf I. na državnem zboru v Augsburgu sprejel med nemške državne kneze in mu poleg Tirolske uradno podelil tudi Koroško. Temu so sicer nasprotovali nekateri nemški volilni knezi, a Rudolf I. je svojo odločitev utemeljil jasno. Koroško je Meinhardu podelil zaradi njegovih dotedanjih in prihodnjih zaslug ter v prepričanju, da rimska država s pomnožitvijo državnih knezov pridobi večjo moč in kras. A podelitev sama po sebi še ni pomenila legitimnosti v očeh dežele. Po starodavni slovenski navadi, torej po slovenski pravdi ali stari pravdi, je bil Meinhard II. Goriško-Tirolski dne 1. kimavca 1286 ustoličen na Gosposvetskem polju. Koroško vojvodstvo je prejel iz rok preprostega in svobodnega slovenskega kmeta ustoličevalca na Knežjem kamnu.
Ta trenutek ni bil zgolj obred, temveč izraz dejstva, da oblast nad deželo izhaja iz njenega ljudstva in njenega prava. Meinhardova rodbina je Koroško obdržala do leta 1335. Njegov naslednik je bil sin Henrik, vojvod Koroški, ki pa ni bil zadovoljen zgolj z vlogo deželnega kneza. Rodbina je že vladala Tirolski in Goriški, Henrik pa je skušal svoj položaj povzdigniti še višje, na raven kraljestva. Priložnost se je pojavila v začetku 14. stoletja, ko je na Češkem izumrla rodbina Premislav in je nastala dinastična praznina. Henrik je postal češki kralj. Za Koroško je to pomenilo nenavaden položaj. Njen vojvod je stopil na enega najvišjih evropskih prestolov, a to je trajalo le kratek čas. Češka krona je bila preveč dragocena, da bi jo obdržala rodbina iz alpskega prostora. V igro so stopili Luksemburžani in Henrik je bil s Češke izrinjen. Njegova vrnitev na Koroško in Tirolsko ni prinesla miru. Ravno nasprotno, pokazala je, kako ranljiv je položaj dežel, kadar nimajo trdnega dinastičnega zaledja. Največja težava rodbine Goriško-Tirolskih po letu 1295 ni bila pomanjkanje ambicij, temveč pomanjkanje moške prihodnosti. V feudalni logiki cesarstva so bile Koroška in Tirolska podeljeni deželi, kar je pomenilo, da je imel cesar vedno zadnjo besedo pri potrditvi nasledstva. Henrik je imel hčer Margareto, pozneje znano kot Margareta Maultaš. Ženska dediščina je bila sicer mogoča, a hkrati priročen izgovor za poseg velikih sosedov. Na Tirolskem se je to vprašanje razvilo v dolgo politično dramo. Na Koroškem pa je bila odločitev hitra in usodna. Ko je Henrik leta 1335 umrl, cesar ni potrdil nadaljevanja goriško-tirolske oblasti preko Margarete, temveč je Koroško podelil Habsburžanom. S tem enim političnim dejanjem je dežela Koroška prešla v roke dinastije, ki jo bo obvladovala stoletja. A Koroška takrat še zdaleč ni postala del centralizirane države v sodobnem pomenu besede. Habsburžani so morali deželo najprej usvojiti politično. Potrditi so morali stare pravice, se pogajati z deželnimi stanovi, pomiriti plemstvo in urediti odnose z močnimi cerkvenimi sosedi. Koroška je bila pomembna, a ni bila edina dežela v habsburškem svetu. Prav zato je postala ključni del notranje avstrijskega sklopa, povezave med Alpami, Dravo in potmi proti Jadranu. V prvih desetletjih habsburške oblasti se je Koroška utrdila kot stanovska dežela. To je bil svet, v katerem vojvod ni bil absolutni vladar, temveč se je moral pogajati s plemstvom, duhovščino in mesti. Vsak vladar je moral potrditi stare pravice dežele, vsak nov davek je zahteval soglasje stanov. Koroška se v habsburškem sistemu ni izgubila, temveč se je kot dežela pravno in politično še jasneje izoblikovala. Kot vojvod Koroški je bil leta 1360 na Knežjem kamnu ustoličen tudi kralj in cesar Rudolf IV. Habsburški, pozneje imenovan ustanovitelj. Bil je mlad, ambiciozen in izjemno zavesten pomena simbolov. Razumel je, da moč ni le v vojski, temveč tudi v naslovih, pravicah, listinah in v zgodovinskem spominu. Rudolf IV. Je začel načrtno graditi habsburški veliki okvir, v katerega je sodila tudi Koroška, ne kot obrobna dežela, temveč kot eden njegovih temeljev. Habsburžani so si prizadevali dokazati svoj višji rang s sklicevanjem na stare privilegije, ki so segali v obdobje Gorotana, katerega neposredna naslednica je bila prav Koroška.
To je bila politika novega časa, politika listin, simbolov in institucij. Za Koroško je ta prehod pomenil dvoje. Po eni strani več stabilnosti v okviru močne dinastične zveze, po drugi strani pa postopno vključevanje v širši notranje deželni prostor skupaj s Štajersko in Kranjsko. Koroška ni več nastopala kot samostojno dinastično središče, temveč kot pomemben del večje konstrukcije. Po smrti Rudolfa IV. Sta oblast prevzela njegova brata Albert III. In Leopold III. Leta 1379 je bila sklenjena Newburgska delitev, po kateri je leopoldinska linija dobila notranje dežele, tudi Koroško. Ta delitev je Koroško odmaknila iz neposredne sence Dunaja in jo še tesneje povezala z južnejšim notranje deželnim prostorom. Leta 1411 je postal notranje deželni vojvod Ernst Železni. Dne 18. marca 1414 se je po starem slovenskem obredu ustoličil na Gosposvetskem polju. V slovenskem jeziku so mu bila zastavljena vprašanja, on pa je odgovoril, da sprejema staro pravdo dežele. Šele nato je stopil pred deželne stanove kot vojvod. S tem je Habsburško dinastijo neposredno povezal z najstarejšim političnim izročilom Koroške, ki izvira iz Gorotana. Ernst Železni je vladal v nemirnem času, ob turški nevarnosti, notranjih sporih in rasti moči grofov celjskih, katerih vpliv se je razširil po velikem delu slovenskega prostora. A prav Ernst je Koroško dokončno zasidral v habsburški sistem ter povezal Koroško, Štajersko in Kranjsko v trdno politično celoto. V 15. stoletju je Koroška prestala težke preizkušnje. Turški vpadi, lakote, kuge in naraščajoče davčne obremenitve so privedli do kmečkih uporov, med katerimi je posebej znan koroški upor leta 1478. Pod Maksimilijanom I., imenovanim tudi zadnji vitez, je dežela stopila v novi vek bolj organizirana, a tudi bolj obremenjena. V nekaj stoletjih je Koroška prehodila pot od mejnega vojvodstva do novoveške dežele. Iz sveta gradov in samostanov je prešla v svet stanov, uradov in vojske, a kljub vsem spremembam je ohranila lastno identiteto in zgodovinski spomin. Še v začetku 16. stoletja jo je kronist Jakob Unrest označil kot pravo slovensko deželo z besedami Das Kärnten ein rechtswindisch Land ist. Ko danes govorimo o slovenskih zgodovinskih deželah, se pogosto zdi, da so njihova imena nekaj samoumevnega, skoraj naravnega. Toda pri največji izmed teh dežel, ki danes v večjem delu leži znotraj meja Republike Slovenije, naletimo na presenetljivo in za marsikoga neprijetno resnico. Njeno izvirno, zgodovinsko in domorodno ime ni Kranjska, temveč dežela Krajenska, Krajinska. Zmeda, ki danes spremlja to ime, ni nastala po naključju, nasprotno, bila je ustvarjena načrtno. Do leta 1849 se je za to zgodovinsko deželo brez izjeme uporabljalo ime dežela Krajinska, v starejših zapisih tudi dežela Krajinska. Po tem letu pa se začne proces, ki ni bil zgolj upravne narave, temveč je imel tudi izrazito raznarodovalni značaj.
Z namenom postopnega odmika Slovencev od lastne zgodovinske identitete so začeli uvajati srbsko ime Vojvodina Krajinska, ki v slovenskem zgodovinskem prostoru ni imelo nobene tradicije. Ta sprememba ni zajela zgolj imena Krajinska, ki se je postopoma preoblikovalo v Kranjska, temveč tudi temeljni pojem dežela. Ta je bil zamenjan z izrazom pokrajina, ki je bil prevzet iz srbskega jezika in srbskega ustavno-pravnega sistema. Srbščina namreč pojma dežela sploh ne pozna. Jugoslovansko ustavno pravo je poznalo avtonomni pokrajini Vojvodino in Kosovo, izraz pokrajina pa je iz ustave SFRJ prešel tudi v ustavni red Republike Slovenije. Tako danes v 143. členu Ustave Republike Slovenije beremo: Pokrajina je samoupravna lokalna skupnost, ki upravlja lokalne zadeve širšega pomena in zakonom določene zadeve regionalnega pomena. Toda že hiter zgodovinski in primerjalni pogled pokaže, da pokrajina nikoli ni enakovredna deželi. Pokrajina oziroma še natančneje krajina je praviloma le del dežele, ne pa njena nadomestitev. To jasno dokazujeta v pravni ureditvi dveh neposrednih sosednjih držav, Republike Italije in Republike Avstrije. Italijanska republika je upravno razdeljena na 20 dežel, italijansko regione. 5 izmed njih ima poseben avtonomni statut. Dežele se nato delijo na pokrajine, provinča, izjema je le dolina Aoste, kjer sta dežela in pokrajina združeni. Dežela Friuli Venecija Giulia je tako sestavljena iz 4 pokrajin, Goriške, Pordenonske, Tržaške in Videmske. Posebno zmedo v slovenskem prostoru povzroča dejstvo, da se ta dežela v slovenščini imenuje Furlanija Julijska krajina, kar dodatno briše razliko med deželo in krajino. Pravilneje bi bilo, da bi se v slovenskem prevodu imenovala Furlanija Beneška Julija. Podobno jasno razliko med deželo in nižjimi upravnimi enotami poznamo tudi v Avstriji. Ta je sestavljena iz 9 zveznih dežel, imenovanih Land oziroma Bundesland. Vsaka avstrijska dežela ima svoj deželni parlament, Landtag, lastno zakonodajo in deželnega glavarja, Landeshauptmanna. Dežela je tam temeljna zgodovinska in politična enota, kar dodatno potrjuje, da je pojem dežela v srednjeevropskem prostoru povsem običajen in nikakor zastarel. Ko se vrnemo k deželi Krajinski, hitro ugotovimo, da je imela že zelo zgodaj jasno in notranje logično upravno razdelitev. Janez Vajkard Valvazor v svojem znamenitem delu Slava vojvodstva Krajinske iz leta 1689 natančno opisuje, kako je bila Krajinska razdeljena na 5 delov. Ti deli so bili Gorenji, Dolenji, Srednji, Notranji in Istrski del. Valvazor piše, da se Krajinska upravno deli v 5 delov in da so deželni stanovi ob pošiljanju patentov po deželi praviloma pošiljali 4 sle, saj je tisti, ki je šel v notranji del, hkrati opravil pot tudi v Istro. Enako delitev so upoštevali tudi v primeru vojaških vpoklicev, kjer je vsak del predstavljal 1/5 vojaške sile in imel svojega poveljnika. Ti deli niso bili zgolj geografske oznake, temveč upravno delujoče enote, imenovane tudi pokrajine, krajine ali deželne četrti. Prav izraz krajina dodatno potrjuje, da gre za dele dežele, ne pa za njen nadomestek. S terizijanskimi reformami v 18. stoletju so bile deželne četrti odpravljene.
Leta 1748 so krajinsko razdelili na 3 večja okrožja ali kresje, katerih imena so se globoko zasidrala v slovensko zavest: Gorenjsko, Dolenjsko in Notranjsko. Že leta 1783 so sicer ta okrožja uradno preimenovali po svojih središčih v Ljubljansko, Novomeško in Postojnsko, vendar so njihova prvotna krajinska imena preživela vse administrativne spremembe. Ostala so živa tudi po odpravi okrožij leta 1849 in so v rabi še danes. Ime krajinci in pojem dežela sta bila v slovenskem jeziku trdno navzoča že ob samih začetkih slovenske književnosti. Primož Trubar ju je uporabil že leta 1555 v svojem delu Ta evangelij svetega Matevža. Iz njegovega zapisa jasno izhaja, da je krajinski jezik del slovenskega jezika. Krajinci pa so skupaj s Korošci, Štajerci, Dolenjci, Bezjaki, Kraševci, Istrijani in tudi Hrvati preprosto Slovenci. Trubar je izrecno poudaril, da se slovenski jezik ne govori povsod enako, saj krajinci, Korošci, Štajerci, Dolenjci, Bezjaki, Kraševci in Istrijani uporabljajo različne besede. Prav zato se je odločil, da bo svoje delo postavil v krajinski jezik, saj je ta po njegovem mnenju razumljiv tudi prebivalcem drugih dežel. Pri tem zavestno ni iskal lepih, visokih ali umetnih besed, temveč se je oprl na preproste krajinske besede, ki jih lahko razume vsak preprost Slovenec. Ta jasna zavest o krajincih kot delu slovenskega naroda se ponavlja tudi v Trubarjevih kasnejših delih. Leta 1566 v nemško pisanem posvetilu govori o nas, krajincih in Slovencih. V slovenskem predgovoru pa piše vsem bogaboječim vernim krajincom in v Slovenom. Enako terminologija uporablja v delih iz let 1575 in 1582, kjer brez dvoma govori o krajincih in Slovencih kot o istem narodu. O krajincih in o krajinskem jeziku pa v Trubarjevem času ni pisal le Primož Trubar. Njegovi sodobniki, slovenski, protestantski pisci so enako dosledno uporabljali poimenovanja krajinska, krajinci in krajinski jezik. Jurij Dalmatin je leta 1578 v delu Biblija, tu je vsega svetega pisma prvi del zapisal pomenljiv naslov registra. Register, v katerim so nekatere krajinske besede za Hrvatov in v drugih Slovencov volo, v njih jezik stolmačene, da bodo lete in v druge naše bukve bule zastupili. Ta zapis jasno kaže, da je Dalmatin krajinske besede razumel kot del slovenskega jezika, ki ga uporabljajo tudi drugi Slovenci. Še bolj neposredno pa je to izrazil v nemško pisanem predgovoru k celotni Bibliji iz leta 1584, kjer pravi, da se je pri prevodu posebej oziral na krajinski jezik, saj se ta po svojih lastnostih nekoliko razlikuje od drugih slovenskih narečij. Prav zato je dodajal razlage in registre, da bi se Sveto pismo lahko uporabljalo ne le na krajinskem, temveč tudi na štajerskem, koroškem in v drugih sosednjih deželah. Adam Bohorič je v prvi slovenski slovnici Arktike, Horule, Sukisive povsem jasno povezal krajinski in slovenski jezik. Njegov znameniti podnaslov De Latino Carniolana literatura ter zapisi kot so Integra Carniolana Vele Rectus Slavonica Biblia
Nedvoumno pomenijo celo krajinsko ali pravilneje slovensko svetopismo. V predgovoru uporablja izraze, kot so našim krajinskim ljudem ali Slovencem, ter krajinskega svetega pisma, latinsko-krajinskega pravopisa in govori o narečju krajincev kot o narečju razširjenem po vsej krajinski in velikem delu Štajerske ter Koroške. Tudi Andrej Savinec je leta 1595 v predgovoru k hišni postili Primoža Trubarja nagovoril brumne in v Boga boječe krščenike, krajince in v Slovence, ter večkrat poudaril, da so krajinci in Slovenci prejeli svetopismo v svojem pravem slovenskem in maternem jeziku. V njegovem zapisu ni nobenega dvoma o tem, kdo so krajinci in kam sodijo. V 17. stoletju se raba imen krajinska, krajinci in krajinski jezik nadaljuje brez prekinitev. Janez Ludwig Schönleben je leta 1672 izdal delo Evangelija in v Listovi, namenjeno vsem katoliškim slovenskim cerkvam, stuprav v krajinski deželi. Na naslovnici je izrecno zapisan izraz v krajinski deželi, kar pomeni dežela krajinska. Posebno težo pa ima delo Janeza Vajkarda Valvazorja. Njegovi deli Topografija Ducatus Carniole Moderne leta 1679 in Die Ehre des Herzogtums Krain leta 1689 v naslovu nosita ime Vojvodstvo krajinsko. Pravilni slovenski prevod drugega dela je slava Vojvodstva krajinske oziroma celo čast Vojvodstva krajinskega, kot izhaja iz slovarja Antona Janeza Murka iz leta 1833. Valvazor v svojih delih beleži izvirna slovenska imena krajev in pokrajin: Gorenjska stran, Dolenjska stran, Dolence, Vipavce, Metliški kraj, Istrijanski kraj, Ljubljana, Polhovgradec, Krajniška gora in mnoga druga. Posebno pomembno je, da imeni Gorenjska in Dolenjska dosledno zapisuje brez črke J, kar potrjuje, da današnji obliki Gorenjska in Dolenjska nista izvirni. Valvazor pri označevanju jezika uporablja izraze krajneriš, slavoniš in vindiš, vendar ti pojmi nikakor ne pomenijo Slovanov v današnjem pomenu, saj sam pojem Slovani takrat sploh še ni bil poznan. Izraz sklavoniš pomeni slovensko, kar potrjujejo številni slovarji iz 17. in 18. stoletja. Posebno poglavje v zgodovini imena krajinska predstavlja Marko Pohlin. Z objavo krajinske gramatike iz leta 1768 je postal začetnik slovenskega narodnega preporoda. V predgovoru k svoji slovnici izrecno zapiše, da obravnava deželni jezik, ki ga imenuje krajinski oziroma ilirski. Pohlin zagovarja starost in vrednost krajinskega jezika ter se zoperstavlja njegovemu zaničevanju. Zanj je krajinska del širše Ilirije, krajinci pa del velikega slovenskega naroda. V njegovem zapisu se pojavi tudi znamenita razlaga imena dunajskega predmestja Viden, ki naj bi ga krajinci poimenovali po vprašanju Videm Dunaj. Pohlin tako krajince umešča v evropski prostor kot zgodovinsko prepoznavno in samozavestno skupnost. Anton Tomaž Linhart je v delu Versuch eine Geschichte von Krain podal eno najglobljih razlag izvora imena krajinska. Besedo kraj razume kot rob, mejo, konec. Krajinska je dežela na skrajnem robu slovenskega poselitvenega prostora.
Podobna poimenovanja najdemo tudi drugod. Ukrajina, Ukermark, Krajina. Linhart je izrecno zapisal, da se na Krajinskem vsak domačin spozna po imenu Slovenec, njegova govorica pa po označbi slovenski jezik. Krajinska ni nasprotje slovenstvu, temveč njegov zgodovinski okvir. Baltazar Hakej v svojih obsežnih delih o Krajinski, Istri in sosednjih deželah Krajince opisuje kot prebivalce Alp, ki jih njihovo ime povezuje s krajem, mejo in skrajnim zahodom slovenskega prostora. Njihovo deželo jasno imenuje Krajinska dežela. Valentin Vodnik, Janez Nepomuk Primic, Matevž Ravnikar in številni drugi avtorji prve polovice 19. stoletja dosledno pišejo o Krajincih in krajinskem jeziku. Ravnikar celo poudari, da bi morale imeti vse krajinske govorice enako pravico, mar nismo vsi Krajinci. Znani pesniški almanah Krajinska čbelica, ki je izhajal med letoma 1830 in 1848, predstavlja vrhunec te tradicije. Njegovi sodelavci, France Prešeren, Matija Čop, Andrej Smole, so ustvarjali v duhu krajinskega in slovenskega kulturnega prostora. Toda prav z ukinitvijo Krajinske čbelice in smrtjo Franceta Prešerna se začne postopno opuščanje imen Krajinska in Krajinci. Nadomestita ju umetno ustvarjeni obliki Kranjska in Krajinci, ki nimata nobene zgodovinske podlage. Uradni dokumenti jasno kažejo, da je bilo ime vojvodstvo Krajinsko še leta 1849 povsem uradno. Deželna ustava in volilni red uporabljata izključno to ime. Šele po letu 1866 se brez pojasnila pojavi oblika vojvodstvo Kranjsko, nato pa še vojvodina Kranjska, kar je povsem srbski izraz. Ime Kranjska se je v slovenščini uradno uporabljalo manj kot 70 leti, medtem ko je ime vojvodstvo Krajinska obstajalo skoraj 500 leti. To pomeni, da je zgodovinsko, domorodno in pravilno ime Krajinska. Zgodovinski viri, slovenska književnost, uradne listine in zapisi domačih ter tujih avtorjev soglasno pričajo. Ime te slovenske zgodovinske dežele je Krajinska, ne pa Kranjska. Njeni prebivalci so Krajinci, ne Kranjci. To ni vprašanje navade, temveč vprašanje zgodovinske resnice in prav je, da se ta resnica ponovno izreče, jasno, dosledno in brez popačen. A ne le izreče, marveč tudi dosledno uporablja, kajti zgolj to pomeni, da današnji Slovenci in Krajinci zares spoštujemo in cenimo svoje prednike. Ime Krajinska ni napaka. Več stoletij je bilo to uradno ime dežele, ki jo v južnem delu poznamo tudi kot Slovenska krajina. Šele sredi 19. stoletja, z uvedbo gajice in opustitvijo staroslovenske bohoričice, so prišli prvi načrtni posegi v slovenski jezik. Tedaj so uvedli lj in nj v besedah, ki jih prej slovenski jezik ni poznal, in spremenili mnoga krajevna imena. Ljubljana je postala Ljubljana, Cele, Celje, Veleje, Velenje. Med temi spremembami so starodavno ime Krajinska zamenjali za Kranjska. Ta zgodovinski detajl ni le lingvistična zanimivost, ampak odraža širši proces načrtnega spreminjanja slovenske identitete in jezika v tistem obdobju.
Čeprav se je Krajinska v primerjavi z deželo Štajersko razvila pozneje, njeni začetki segajo že v leto 973. Takrat je bila omenjena kot mejna grofija ali marka, ki je obsegala zgolj današnjo Gorenjsko, Ljubljano z okolico in vzhodno Notranjsko. Mejni grof Krajinske je bil sprva podrejen vojvodu Koroške, kasneje pa neposredno cesarski kroni. V 11. stoletju se je območje razširilo še na Savinjsko krajino, znano tudi kot Slovenska krajina, ki je pogosto pomenila le Dolenjsko do reke Krke. To je bila dežela, ki je s svojim ozemljem, geografijo in prebivalstvom predstavljala temelj prihodnje Krajinske. Krajinska je bila ob koncu 12. stoletja močno razdrobljena. Njeno ozemlje je bilo razdeljeno med 5 velikih cerkvenih posestnikov: Oglej, Solnogradec, Brižin, Briksen in Krka, ter vsaj 10 vplivnih plemiških rodov, kot so Andeški, Španhajmi, Travenski in drugi. Zaradi te razdrobljenosti ni mogla nastati centralizirana oblast, kar je ustvarjalo stalne spore in tekmovanja med plemiškimi rodbinami. Na prelomu iz 12. v 13. stoletje pa se je nad ostale vplivne rodbine dvignil Henrik IV. Andeški, istrski mejni grof in deželni grof Krajinske. Henrik je s svojo močjo in vplivom začel vzpostavljati temelje deželne knežje oblasti. Ko je bil njegov brat Bertold izvoljen za oglejskega patriarha leta 1218, so se spori med Andeškimi in Oglejem zgladili, kar je Henriku omogočilo, da je na Krajinskem postopoma prevzel dejansko oblast, čeprav je ohranjal formalni naslov mejnega grofa. Henrik IV. Andeški je umrl leta 1228 brez potomcev, kar je sprožilo nov val političnih preobratov. Na Krajinsko je vstopil Miroslav II. Bojeviti Babenberški, avstrijski in štajerski vojvod, ki se je leta 1229 poročil z Nežo Andeško, nečakinjo Henrika IV. To poroko je izkoristil, da je pridobil večino andeške in višnje gorske dediščine ter si zagotovil pravico do naslavljanja kot gospod Krajinske, dominus Carniole. S smrtjo Miroslava II. Leta 1246 so Babenberžani, ki so v Avstriji vladali 270 let, izumrli, kar pa je spet sprožilo zapleten boj za dediščino. Na obrobju spora sta poleg Avstrije in Štajerske postala vpletena tudi Krajinska in oglejski patriarh, hkrati pa je svoje pravice uveljavljala tudi koroška plemiška rodbina, ki ji je pripadal Urh III. Španhajmski Koroški. Urh III. Koroški je leta 1248 poročil Nežo Andeško, patriarhovo nečakinjo in vdovo Miroslava Babenberškega, ter s tem pridobil pomembno dediščino. Postal je gospod Krajinske in kasneje vojvod Koroški. Njegova oblast je zajemala široko področje od severa Koroške do Dolenjske Krke, kar je ustvarilo močno dinastično ozemlje. Toda že leta 1268 je češki kralj Otokar II. Sklenil dedno pogodbo z Urhom III. Koroškim in po njegovi smrti leta 1269 zasedel Koroško in Krajinsko. Konflikti in vojaški spopadi so se končali šele z Dunajskim mirom leta 1276, ko je Rudolf I. Habsburški potrdil mir, vzpostavil pravni red in postavil Meinharda II. Goriško-Tirolskega kot glavarja Koroškega, Krajinskega in Slovenske krajine.
S tem je bila Krajinska trdno povezana s Habsburžani, kar je omogočilo postopno centralizacijo oblasti in pripravo za njen prihodnji status vojvodstva. V začetku 14. stoletja sta se Krajinska in Slovenska krajina udeleževali bojev znotraj širše habsburške oblasti. Henrik Koroški je sodeloval v bitkah proti Adolfu Nasovskemu ter nadškofu Mogutinskemu in Kolinskemu. Solnograški mir leta 1311 je delno zmanjšal finančne obremenitve Krajinske, saj sta Henrik Koroški in Friderik Avstrijski odpisala 14.000 mark dolga od zastavljenih posesti. Leta 1335 je vojvod Henrik Koroški umrl brez moških potomcev, kar je omogočilo habsburškim vojvodom Albrehtu II. Modremu in Otonu Veselemu, da prevzameta Koroško, Krajinsko in Slovensko krajino. Krajinska se je tako stalno povezala z Avstrijo, kar je odprlo pot za prihodnje povzdignjenje in centralizacijo oblasti. Najpomembnejši mejnik v zgodovini Krajinske je zagotovo povzdignjenje v vojvodstvo leta 1364. To je uresničil Rudolf IV., ustanovitelj, ki je hkrati poskrbel za krepitev mesta Ljubljana in drugih pomembnih krajev. Rudolf IV. Je sklical prvi veliki knežji shod v Ljubljani, ustanovil novo mesto, Rudolfovo, in potrdil pravice dežele ter mesta. Za utrditev oblasti je Rudolf IV. Začel tudi vojne z oglejskim patriarhom zaradi Postojne in Vipave. Avstrijska vojska je s približno 4000 možmi premagala patriarha in z Dunajskim mirom leta 1362 pridobila deželna posestva, med katerimi so bili Loški grad, Šentpeterska župnija in oglejski fevdi na Krajinskem. Poleg tega je Rudolf IV. Sklenil dedne pogodbe z goriškimi grofi, ki so mu omogočile nadzor nad številnimi posestvi po Krasu in Slovenski krajini. Po Rudolfovi smrti so deželo podedovali njegova mladoletna brata Albrecht III. In Leopold III., ki sta leta 1379 razdelila habsburške dežele. Albrecht III. Je dobil Avstrijo, Leopold III. Pa Štajersko, Koroško in Krajinsko. Po Leopoldovi smrti leta 1386 je oblast prevzel Albrecht III., ki jo je vodil do svoje smrti leta 1395. Njegovi potomci Viljem, Leopold IV. In Ernst Železni so nadaljevali tradicijo vladanja po stari slovenski pravdi z ustoličenjem na Knežjem kamnu na Gosposvetskem polju. Ernest Železni je bil prvi nadvojvod notranjih dežel, ki so vključevale Koroško, Štajersko in Krajinsko. Po njegovem uspešnem ustoličenju so se mu leta 1414 v Ljubljani poklonili tudi stanovi Krajinske. Njegova smrt je sprožila nasledstvo treh sinov, Friderika, Albrehta in Ernesta, kar je vplivalo na oblikovanje kasnejših vojaških in političnih zavezništev. Friderik III. Je združil Gorenjsko, Dolenjsko, Metliko, Pivko in notranje kraje v vojvodstvo Krajinsko, čeprav je Idrija k deželi pripadala šele od leta 1783. Škofja Loka in Brižinska posestva pa šele po sekularizaciji leta 1803. Kljub trdnim temeljem se je Krajinska skozi stoletja soočala z izgubo pomembnih delov ozemlja.
Leta 1746 je izgubila Žumberak, danes del Hrvaške, ki so ga tedaj vključili v vojno krajino. Leta 1776 je cesarica Marija Terezija prenesla krajinsko pristanišče Reko pod ogrsko krono zaradi strateških in gospodarskih razlogov. Leta 1779 je Reka postala corpus separatum, neposredno pod ogrsko z lastnim statusom. Po Napoleonovem umiku leta 1813 so kraje v Istri, ki so prej pripadali Krajinski, začeli upravno premeščati pod obalo s središčem v Trstu. To je postopoma odrezalo krajinsko notranjo Istro, Liburnijski in Kastovski pas ter severnejše dele obale, kot je Devin. Krajinska je tako ostala brez dostopa do morja, čeprav je v svoji zgodovini imela celo dva pomorska izhoda, enega na jugu v Kvarnerskem zalivu in drugega med Trstom in Tržičem na severu Jadranskega morja. Dežela Krajinska ni bila le geografska enota. Bila je srce zgodovinske slovenske države z bogato dediščino, pomembnimi mestnimi in plemiškimi posestvi ter strateškim pomenom. Njena zgodovina je zgodba o bojih, političnih manevrih, dednih pogodbah in habsburških vladarjih, ki so oblikovali njeno identiteto. Kljub izgubi ozemelj in dostopa do morja ostaja Krajinska simbol slovenske zgodovine, kulture in narodne zavesti. Njena zapuščina je še danes prisotna v imenih krajev, mest in v naši zgodovinski zavesti kot spomin na čas, ko je bila dežela Krajinska ponosna in samostojna slovenska država. Ko danes slišimo ime Notranja Avstrija, se zdi, kot da gre za nekaj naravnega in samoumevnega, za staro zgodovinsko ime prostora, ki je od nekdaj pripadal avstrijskemu svetu. Toda resnica je drugačna. Ime Notranja Avstrija ni nastalo iz dežele same, ni se rodilo iz ljudstva in ni izvirno ime tega prostora. Za njim se skriva dolga zgodba političnega preoblikovanja, dinastičnih interesov in načrtnega prepisovanja zgodovinskega spomina. Na prostoru današnje Slovenije in velikega dela Avstrije je v zgodnjem srednjem veku obstajal Gorotan oziroma Karantanja. To ni bila zgolj pokrajina, temveč slovenska zgodnje srednjeveška država s svojo oblastjo, pravdo in obredom ustoličevanja knezov. Središče te oblasti sta bila Gosposvetsko polje s knežjim kamnom in Krnski grad. Tam je slovenski narod v svojem jeziku izročal oblast novemu vladarju. To ni bila le slovesnost ali simbolična tradicija. Bil je pravni akt, pogodba med deželo, deželani in knezom. V tem obredu je bila jasno izražena temeljna politična ideja. Oblast mora biti potrjena tudi od ljudstva. V 12. stoletju so veliko vojvodstvo Gorotan razdelili na več vojvodstev in krajin. Njegovo jedro in neposredna naslednica je postalo vojvodstvo Koroška. Okrog 100 let zatem se je na političnem prizorišču vse močneje uveljavljala nova dinastija Habsburžani.
Po zmagi v bitki s češkim kraljem Otokarjem II. Na Moravskem polju 26. avgusta 1278 so prevzeli politični nadzor nad vojvodstvoma Avstrijo in Štajersko. Za uradni začetek habsburške oblasti se šteje leto 1282, ko je rimski kralj Rex Romanorum Rudolf I. Habsburški uradno podelil obe vojvodstvi svojima sinovoma. Dobrega pol stoletja kasneje, 2. maja 1335, je cesar Ludvik IV. Po izumrtju koroške vojvodske dinastije Goriško-Tirolskih podelil Habsburžanoma Otu in Albrehtu tudi koroško in krajinsko marko kot cesarski fevd. Ko so Habsburžani leta 1335 dobili koroško in krajinsko, so bili v teh krajih nova dinastija, ki je morala svojo oblast šele utemeljiti. Zato so se prvi habsburški vojvodi Oto, Albreht in nato Rudolf IV. Ustanovitelj dali ustoličiti po starodavnem slovenskem običaju na Knežjem Kamnu. S tem so priznali, da cesarska listina sama po sebi ne zadostuje. Oblast sta morala po slovenski pravdi potrditi tudi dežela in njeni deželani. Okrog leta 1360 je Rudolf IV. Ustanovitelj začel velik politični projekt, s katerim je želel Habsburžane povzdigniti iz vojvodov v evropsko velesilo, ki bi jih uvrstila med cesarske kandidate. V ta namen je dal izdelati listine znane kot Privilegium Maius. Z njimi je razglasil, da so njegove dežele starodavne, izjemne in vredne posebnega ranga. Uvedel je naslova nadvojvod in lovski mojster cesarstva ter ustvaril zgodbo o pradavni habsburški oblasti. Pri tem je Koroška kot jedro in naslednica starega Gorotana postala njegovo glavno politično orožje. Knežji kamen, slovenski obred ustoličevanja in staro gorotansko izročilo je uporabil kot sredstvo in dokaz, da habsburška oblast ni nekaj novega, temveč naj bi bila starejša od cesarstva, sveta in ljudska. Toda cesar Karel IV. Luksemburški listin Privilegium Maius ni potrdil kot pristnih. Ustoličenje Rudolfa IV. Na Knežjem Kamnu ni bilo več zgolj prevzem oblasti iz rok naroda, temveč tudi načrtna politična predstava. Starodavni obred je bil povzdignjen, simboli so bili poudarjeni, tradicija pa je bila spremenjena v usmerjeno politično propagando. Iz slovenskih dežel, Koroške, Krajinske, Štajerske, Goriške grofije, Trsta in Istre se je v tem času začela načrtno oblikovati nova politična tvorba. Najprej se jim je preprosto reklo notranje dežele, Nidre Inere Land. Šele proti koncu 15. stoletja se je v virih začelo pojavljati novo poimenovanje Notranja Avstrija, dinastično ime za habsburški južni prostor. Pomembno je poudariti, ime Notranja Avstrija ni naravno, niti zgodovinsko izvirno in niti slovensko ime prostora. Gre za dinastično habsburško konstrukcijo, ki je bila slovenskemu prostoru naknadno prilepljena iz zelo konkretnih političnih razlogov. To ime se ni rodilo iz dežele, temveč iz oblasti. Notranja Avstrija ni bila naravno ustvarjena dežela, temveč politični izum, zgrajen na slovenski zgodovini, gorotanski tradiciji in slovenskem obredu ustoličevanja na Knežjem Kamnu.
Habsburžani so to ime uvedli načrtno, saj so s tem hoteli izbrisati staro slovensko identiteto tega prostora, ki so ga z uvedbo imena Avstrija razglasili za nemški prostor. Nemško ime Österreich dobesedno pomeni vzhodno kraljestvo in s tem je mišljeno vzhodno kraljestvo Nemcev. Tudi osrednjo slovensko deželo, dejansko neposredno naslednico starega Gorotana, Koroško, so razglasili za nemško Kärnten. Habsburžani starih in izvirnih imen Gorotan in Slovenija niso opustili slučajno. Opustili so ju zato, ker sta bili zanje politično nevarni. Gorotan ni bil navadna pokrajina, temveč zgodnje srednjeveška slovenska država z lastno oblastjo, pravdo in obredom ustoličevanja. Če bi Habsburžani priznali to izvirno zgodovinsko ime, bi s tem priznali, da njihova oblast ni izvirna, temveč da so le nasledniki stare slovenske državne tradicije. To bi pomenilo, da njihova oblast ni absolutna, ampak podedovana od ljudstva. Ime Slovenija je bilo še nevarnejše. Pomeni deželo Slovenov, domorodnega ljudstva, ki je imelo svojo politično skupnost in dolgo zgodovino na prostoru Alp, Panonije in Jadranskega morja oziroma Stare planine. To ime je jasno govorilo, da oblast ne izhaja iz dinastije, temveč iz naroda. Za Habsburžane je bila to neposredna grožnja. Zato so namesto narodnih in državnih zgodovinskih imen uvedli novo dinastično ime. Ime Avstrija ni govorilo o ljudeh, temveč o hiši oblasti, o hiši Avstrije. S tem so slovenski zgodovinski prostor spremenili iz domovine v dinastično posest. To ni bila kulturna pomota, ampak zavestna strategija. Z izbrisom imen Gorotan in Slovenija so izbrisali politični spomin na to, da je oblast izvirala iz ljudstva, iz slovenskega naroda. Zato so iz Gorotana naredili notranjo Avstrijo, prostor podrejen dinastični oblasti. Notranja Avstrija je bila skupno ime za habsburške dedne dežele južno od Severnika oziroma Smernika, starega slovenskega imena za gorski prelaz, ki je v nemščini pozneje dobil ime Semering. Slovensko ime Smernik oziroma Severnik je starejše in izvirno poimenovanje tega prostora, medtem ko je nemško ime Semering poznejša, dinastično upravno uveljavljena oblika. Pod imenom notranja Avstrija so razumeli vojvodstva Štajersko, Koroško, Krajinsko, Goriško, Trst ter Istrsko grofijo oziroma poznejše Primorje. Vse te dežele so imele politično središče v Štajerskem Gradcu. Kot posebna politična enota se je pojavljala v obdobju habsburških dednih delitev predvsem v letih 1379, 1411 do 1457 ter nato ponovno med 1564 in 1619. Habsburška dedna delitev v Neubergu leta 1379 je načrtno ustvarila južni sklop dežel, Štajersko, Koroško, Krajinsko in Primorske posesti z rezidenco v Gradcu. Leta 1411 so sledile nadaljne dinastične delitve v leopoldinski veji Habsburžanov, povezane tudi z ločitvijo tirolsko-prednjestranskih posesti od notranjih posesti. V virih se najprej pojavlja izraz notranje dežele, šele pozneje pa notranja Avstrija.
Zelo konkreten primer je regest z dne 8. januarja 1453, v katerem so izrecno navedene spodnje notranje dežele: Štajerska, Koroška, Krajinska, Slovenska marka, Goriška, Kras, Istra in Trst. Istega leta 1453 je cesar Friderik III., sin zadnjega ustoličenega kneza na Knežjem Kamnu, nadvojvoda Ernesta Železnega, potrdil listine Privilegium Maius Rudolfa IV. Od takrat naprej so člani notranje deželne veje Habsburžanov uradno nosili naslov nadvojvod. Leta 1457 je sledilo izumrtje ene veje Habsburžanov in ponovna konsolidacija. Leta 1564 pa je nova habsburška delitev ponovno izločila linijo notranjih dežel. Do začetka 16. stoletja je pojem notranje dežele postal del načrtnega avstrijskega poimenovanja. To potrjuje tudi upravna uredba iz leta 1501, ki že uporablja formulo spodnja in notranja Avstrija. V začetku 16. stoletja se je svet na jugovzhodu Evrope dramatično spremenil. Na območju Stare planine je prodirala nova sila – Osmansko cesarstvo. In prav tukaj, na slovenskem prostoru, je nastala meja. Ne meja na zemljevidu, ampak meja v krvi, kamnu in ognju. Koroška, Krajinska, Štajerska, Istra, Trst in Goriška, združene pod imenom notranje dežele, so postale srce obrambe Evrope. Iz Gradca se je začela upravljati največja vojaška operacija svojega časa. Nastale so 4 obrambne krajine: slovenska, banska, hrvatska in morska. Sčasoma so se združile v eno samo vojno krajino, trajno militarizirano mejo proti Osmanskemu cesarstvu. Trdnjave, Koprivnica, Sisek, Karlovec, Petrinja, Bihač in Sen so postale ključne točke te obrambe. Vse to so zgradile, plačevale in vzdrževale notranje dežele. Ne Dunaj, ne cesar, temveč slovenske dežele. Njihovi deželni stanovi so zbirali denar, plačevali vojake, vzdrževali trdnjave in skrbeli, da obramba ni padla. Več kot 200 let. Sčasoma so se vse 4 obrambne krajine zlile v vojno krajino, ki je zadržala osmansko širitev in pomembno vplivala na tok evropske zgodovine. Zato nekateri raziskovalci poudarjajo, da bi bilo pravilnejše ime od notranja Avstrije pravzaprav notranja Slovenija. Primož Trubar je namreč Koroško, Štajersko, Krajinsko, Goriško in Istro imenoval zgornje slovenske dežele v nasprotju do spodnjih slovenskih dežel oziroma bezjaške Slovenije, kjer je potekala vojna krajina proti Turkom. Kot politična enota se notranja Avstrija običajno šteje za zaključeno z letom 1619. Toda njen upravno-vojaški sistem je v Gradcu obstajal še dolgo. Po podatkih Avstrijskega državnega arhiva je bil leta 1578 ustanovljen poseben notranje avstrijski vojaški organ za upravljanje meje, ki je deloval približno od 1578 do leta 1705. Reformni rep tega sistema pa se pogosto zaključi šele z letoma 1748 in 1749.
Zato lahko natančno rečemo, konec notranje Avstrije kot državno-pravne enote sodi v leto 1619, konec notranje avstrijskega upravno-vojaškega sistema pa v leti 1748 in 1749. In kljub poznejšim poimenovanjem ostaja neizpodbitno zgodovinsko dejstvo. Notranja Avstrija je zrasla iz dežel, ki so se razvile iz slovenskega Gorotana. Njena moč je temeljila na slovenskem prostoru ter izvira iz slovenskega naroda in njen vzpon se je začel na slovenskem knežjem kamnu.